Tokratno srečanje proti Domžalam je imelo tudi dobrodelno noto. V klubu smo se odločili, da bomo tokrat na tekmi zbirali prispevke za malega Krisa, ki potrebuje denar za izredno drago zdravilo. Akciji so se poleg navijaške skupine Black Ringos in Enka Domžale pridružili še obiskovalci, ki so prispevali po svojih močeh. Zdaj pa na igrišče, tam smo bili tokrat boljši nasprotnik od Domžal, 3 točke so ostale doma. V prvem polčasu je mrežo gostov načel Amadej Maroša, s pravim topovskim udarcem pa je na 2:0 v drugem polčasu povišal Nino Kouter. Za piko na i dobri predstavi je poskrbel Maroša, ki je z izjemnim preigravanjem in natančnim zaključkom zadel za končnih 3:0. Po tekmi sta svoje misli strnila Jon Šporn in Ante Šimundža. Čutki so fenomenalni, ne? Mislim, da smo zasluženo zmagali, dobro smo se pripravili na Domžale. Vemo, da imajo kvaliteto, ampak mislim, da smo predvsem danes v obrambi zelo dobro stali. Na konc koncu smo obdržali mrežo nedotaknjeno, zabili 3 in ja, super. Kaj je bilo nekako danes drugače kot na tisti tekmi pred 17 dnevi, ko je bilo 0:0 v Domžalah? Bom rekel, zelo enaka tekma, bom rekel. Tudi tam smo dobro stali v obrambi, ampak dan smo predvsem v napadu smo bili zelo razpoloženi. Tudi gledalci so, bom rekel, naredili svoje in to je to. Ante Šimundža zmaga doma prepričljiva s 3:0. Je bilo tako prepričljivo, kot je izgledalo? Ne, ni bilo tako prepričljivo. Res, da smo bili zelo konkretni, da smo odlično odigrali tekmo, predvsem kar se tiče taktičnem smislu. Nasprotniku dovolili praktično nič pri polčasu zadeli, v drugem polčasu smo z njihovo spremembo postavitve malo prišli v nelagodje, bom rekel, nekako se prvi 5 do 10 minut nismo najboljše znajdli, a potem, ko smo vzpostavili ravnotežo, smo kontrolirali tekmo, zadeli 2 prekrasna zadetka in zaslužno osvojili 3 točke. Potem, ko smo v Ljubljani prejeli 3 zadetke, smo tokrat svojo mrežo ponovno ohranili nedotaknjeno. Zelo pomembno, predvsem iz prejšnje tekme, ki smo dobili 2. in 3. zadetek, malo po naši nespretnosti, predvsem drugega, ampak zelo pomembno je, da smo bili osredotočeni. Je pa res, da mi tale druga prečka nikako ni všeč, ker to je taktična postavitev fazi obrambe in ni bilo v redu. Ni bilo v redu, da smo tako dobili nasprotniku, da je prišel do te priložnosti. Zdaj je na vrsti gostovanje v Ljudskem vrtu, čaka nas derbi z Mariborom. To je za nas privilegij, če nas uvrščate v rang, da je to en derbi Maribor-Mura. Pomeni eno priznanje za nas, za naše delo. Po drugi strani se pa takšne tekme veselimo, takšne tekme se tudi trenira, se igra nogomet za gledalce. Najpomembno je, da se taj in psihično in fizično spočujemo, predvsem zaradi napornega ritma, ki smo ga imeli in se pripravimo na gostovanje oziroma na težko gostovanje v Mariboru. Ja, se pravi, gremo tekmo po tekmo, zdaj se treba dobro spočiti, bil je naporen ritm, ampak ja, čaka nas sigurno zahtevna tekma, vemo, kdo je Maribor, ampak mi verjamemo v sebe in sigurno ne bomo šli tam po remi. Zmago nad Domžalami smo zdaj 1 točko za vodilnima Mariborom in Olimpijo.